Festival ulične kulinarike ali tako imenovana Sončna vilica se je vrnila na del že prenovljene slovenske ulice v Murski Soboti. Prva edicija te sezone je pripeljala 6 ponudnikov hrane in pijače, dogajanje pa je popestrila domača glasbena skupina Spirit. Več o dogajanju je povedala Snežana Salavec-Lekovec iz Zavoda za kulturo, turizem in šport v Murski Soboti. Dobrodošli na prvi Sočni vilici 5. sezone, ki je danes še prav posebna. Se z njo nekako odpiramo prenovljeni del slovenske ulice. Smo zelo veseli, da smo lahko na tej lokaciji in mislim, da je danes tu lepo ulično vzdušje. V 5. sezoni ulične kulinarike bomo nadaljevali nekako z konceptom 5 ponudnikov, vedno z enim ponudnikom vina in pa enim ponudnikom piva. Tako se nam danes predstavljajo že nov pomurski pivovar. In z živo glasbo poskušali bomo Sočne vilice obogatiti z živo glasbo, ki še posebej pričara neko ulično vzdušje in se ljudje dobro počutijo. Že naslednja bo čez 2 tedna pripravljamo drug dogodek, na katerem se bodo predstavili novi ponudniki, ki doslej še niso bili v Murski Soboti, tako da naj bo to ostane presenečenje. Ustavili smo se tudi pri ponudnikih in jih poprašali o tem, kaj ponujajo in kakšno se jim zdi vzdušje na prvi Sočni vilici. Ja, jaz ponujam sladoledne rolice, to je taki najbolj svež sladoled, ki se pripravi direktno pred očmi stranke. Ona si izbere sestavine in potem se naredijo z špahtli take sladoledne rolice. Lansko leto sem se že večkrat udeležila Sočne vilice, zdaj letos, hvala Bogu, smo lahko spet začeli, tako sem zelo vesela, da smo se zbrali tukaj, kjer smo. Zelo v redu, pozitivne, zgleda, da bo Murska Sobota res postala lepo mesto, še lepše, kot je dozaj bilo. Ljudje so prišli, tako da, to je to. Ponujamo vaflje, take z sezonskim sadjem, sladke vaflje in slane vaflje, taki domači vafelj s pršutom, ali z hrano in ocvirki ali pa s pršutom. Zraven imamo še sladoled, kavice, celotni sladki program pokrivamo. Zdaj je točno eno leto, kaj sem bila prvič. Mislim, kaj sem zdaj tretjič ali četrtič. Končno, kaj lahko delamo, končno, kaj so ljudje lahko zunaj, kaj se lahko družimo. Premierno se je predstavila prekmurska pivovarna Over Mura. Mi zdaj tu ponujamo novi prekmurski lager, ne, to nam je malo v prekmuri trebelo. To pomeni točeno svetlo pivo, temno pivo, pa kasneje bomo tudi imeli možnost nakupa steklenice, ampak nes na Sočni vilice, glejte, svetlo pivo, tako kak mora biti za vse, kjer so žedni, ne. Premiera, gne smo prvič tu, zakoj ne, mi smo domači, v soboti moramo prvič biti, ne. Te Indri dole, pa te lejko še kasneje, ne. Kakšne so vtise? Pa kaj bi pravila, kaj sem pozitivno presenečena. Prvo smo imeli malo tisti dež, pa to zdaj pa ne bi lejko si želela boljših gostov, boljših ljudi, boljšega tima, kak ga manj, pomagačov, rodbine, kogakoli pač. Tako si vabljene. Naslednjič se lahko na Sočni vilici podružite ob dobri hrani in pijači 3. julija na istem mestu.